Spoštovani zbrani, lepo pozdravljeni. Ugotavljam, da je prisotnih večina članov občinskega sveta občine Medvode, zato občinski svet lahko veljavno sklepa in predlagam, da začnemo slavnostno sejo občinskega sveta. Slovinec sem, tako je mati dijala. Ko me je dete pestovala, ko me je dete pestovala. Zato rej dobro vim, Slovinec sem. Zato rej dobro vim, Slovinec sem, Slovinec sem. Slovinec sem, to jasna pamet v glavi. To v srcu blagi čut mi pravi, to v srcu blagi čut mi pravi. S ponosom reči smim, Slovinec sem. S ponosom reči smim, Slovinec sem, Slovinec sem. Dobro večer, spoštovano občinstvo. Lepo pozdravljeni tu na mestnem trgu v Medvodah. Še enkrat toplo dobrodošli na predvečeru praznika, ki simbolizira zgodovinski spomin, naravno in kulturno dediščino Medvod. Območja, ki leži na sotočju Sore in Save, na stičišču Ljubljane in Gorenjske. Sotočje je bil vedno prostor, kjer so se stikale tako poti kot kulture. In verjetno ravno zaradi odprtosti v svet ste vi, domačini, ta prostor ponosno poimenovali Zelena vrata glavnega mesta. En topel dober večer nocojšnjemu prazniku. Trobilna sekcija godbe Medvode je pod taktirko dirigenta Damirja Fajfarja za uvod zaigrala dve himni. Slovensko zdravljico in evropsko odo radosti. Obe nosita sporočilo o idealih svobode, miru in solidarnosti. Hkrati pa tudi simbolizirata vizijo človeštva kot skupnost bratskih narodov. Tem evropskim načelom sledi tudi občina Medvode, ki si je za svoj praznik izbrala vrednote tukajšnjega rojaka Jakoba Aljaža. Duhovnika, planinca, skladatelja in velikega narodnega buditelja. Letos mineva 171 let od njegovega rojstva v vasi Za vrh pod Šmarno goro. Mineva pa tudi 121 let, odkar je Jakob Aljaž za en goldinar kupil vrh Triglava in 7. avgusta leta 1895 tam postavil Aljažev stolp, ki še danes simbolizira ponos slovenskega naroda in simbol slovenstva. Občina Medvode pa letos slavi mladih 22 let. Kje smo, kam plujemo in kako aktualne so vrednote vašega rojaka Jakoba Aljaža danes? Na oder vabim nocojšnjega slavnega govornika, najmlajšega slovenskega župana Nejc Smole, župan občine Medvode, vabljeni k besedi. Spoštovani gostje, kolega župana občine Škofja Loka Miha Ješe in občine Šenčur gospod Ciril Kozjek, spoštovani člani občinskega sveta, člani nadzornega odbora občine Medvode, častni občan občine Medvode gospod Julij Novljan, dosedanji in letošnji prejemniki priznanj, odborniki komisij in odborov občinskega sveta, dragi mi kolegi sodelavci iz občinske uprave, direktorji javnih zavodov občine Medvode, predsedniki in člani svetov krajevnih skupnosti,
cenjeni gospodarstveniki naše občine, župniki, predstavniki društev in organizacij, dragi občani. Lepo pozdravljeni na današnji slavnostni seji občinskega sveta. Občina Medvode si je, kot smo že slišali, ob ustanovitvi za svoj praznik izbrala rojstni datum velikega Slovenca Jakoba Aljaža, ki se je pred 171 leti rodil v vasici za vrh pod Šmarno goro. Pred 171 leti je bil svet, kot so ga videli prebivalci naših krajev, precej drugačen, kot ga poznamo danes. Predvsem se zdi, da je bil manjši, lažje ovladljiv in lažje razumljiv. V današnjem toku dogodkov, ki si sledijo z izjemno silo, pa se zdi, da se običajen človek v njem prej ali slej počuti izgubljenega, nerazumljenega in odrinjenega. In na to odreagira, kot je pričakovati. Vse prevečkrat z izgubo sočutja do drugega, pogosto do tistih, ki so še v slabšem položaju kot on sam. Pa naj bodo to sosedje v bloku, ostarela starka, ki se ne more več shajati z uborno pokojnino, prekarni delavec, priseljenec ali begunec. Pri tem pa pozabljamo, da se veličina človeka in človeštva meri predvsem v njegovih delih do najbolj ubogih. Neki človek je pred 2000 leti rekel, kar ste kateremu izmed mojih najmanjših storili, ste meni storili. Prav zato je tako pomembno, da vsakdo izmed nas zna ohranjati širino duha, ki mu pomaga razsojati, kaj je prav in kaj ne, ter do kolikšne mere lahko pomaga tistim, ki so pomoči potrebni. A na žalost se v naši deželi velika večina fokusa javnosti odvija okrog velikih ljudi z velikimi zgodbami vprašljivega porekla, ki nas utrujajo do te mere, da večerno poslušanje poročil že dolgo ni več čas za širjenje duha, pač pa mukotrpno spremljanje negativizma vseh vrst. Zato bi nam v današnjih dneh še kako prišel kakšen Jakob Aljaž. Mož, ki bi že s pojavo zbujal spoštovanje, ko pa bi skrepko, jasno, a iskreno besedo povedal, kar komu gre, bi najbrž lažje zadihali vsi. Saj bi lažno korektnost in fasado strpnosti razbila beseda moža, ki za svoje ideale tvega vse, tudi svoje ime in svobodo. Jakob Aljaž nam je lahko zgled tudi v drugačnem pogledu. Vse prevečkrat svojo neaktivnost opravičujemo z besedami, da en človek pač ne more spreminjati sveta in da so pomembne stvari že odločene na nivojih, kjer nimamo vpliva. Jakob Aljaž tega izgovora ni poznal. Vse tisto, v kar je verjel, v tisto je položil vse svoje moči in kot pravi pregovor, če se za neko stvar resnično odločiš, bo vse vesolje delalo zate. Tudi on bi lahko bil le duhovnik, le ljubitelj planin, ki bi ob lepih gorskih izletih sanjal, kako lepo bi bilo, če bi bilo. Pa ni. Jakob Aljaž je verjel in svojo vero premikal tedanje meje mogočega. In uspelo mu je. Spoštovani, praznik občine je tudi praznik vseh tistih, ki znate v današnjem času razmišljati nekoliko drugače od toko običajnega. Je praznik vseh občinskih nagrajencev in drugih, ki svojim delom lepšate našo skupnost, bodi si skozi odnose ali projekte in ideje, ki jih izvajate. Če pogledam delo občinskega sveta, občinske uprave in župana v letu od zadnjega praznika, moram izreči kar nekaj pozitivnih misli. Vesel sem, da večina članov občinskega sveta svojo nalogo jemlje odgovorno, predvsem pa se zavedajo, da le skupaj zmoremo barko skupnosti usmerjati naprej. Hvala, posebej hvala vsem sodelavcem v občinski upravi. Vem, da vam mnogo kdaj ni lahko. Veliko vas je, ki v hišo za menoj ne hodite zgolj v službo, pač pa vas služba spremlja vedno in povsod. Ne bom rekel, da je to vedno tudi dobro, a vseeno se mi zdi lepo, ko vidim, da se tudi vi čutite odgovorne za prihodnost naših krajev. Izpostavil bi rad tudi odlično sodelovanje s sosednjimi občinami. Prave prijatelje spoznaš takrat, kadar jih najbolj potrebuješ. Hvala vsem kolegom županom. Izmenjave informacij, primerov dobrih praks, skupno planiranje daljnoročnega razvoja tega dela Slovenije, prostorsko umeščanje objektov, ki presegajo občinske meje, ali pa pomoč pri prepričevanju države,
da si glavno mesto leta 2016 zasluži dostojno prometno povezavo. Vse to in še mnogo več nam uspeva urejati skupaj. In prav ta pozitivna naravnanost je po mojem iskrenem prepričanju pravi ključ do uspeha. Vseh in vsakogar. Tako občine, kot uprave in ne na vse zadnje tudi regije in države kot celote. Povezanost bo tista vrednota, ki bo vse bolj ločevala uspešne od neuspešnih. Kdor bo zmogel podati roko in v poštenem odnosu izvajati zastavljeno, bo uspel. Preračunljivci pa bodo, trdno verjamem, prej ali slej občutili drug konec iste palice. Spoštovani prisotni, hvala vam vsem in vsakomur, ki z lepo besedo in roko v pomoč pomagate, da so naši kraji za življenje vseh nas še lepši. In čim večkrat se spomnimo Aljaževih besed. Saj ne gre zame. Za vse nas, Slovence, gre. Hvala. Hvala lepa, gospod župan. Nastopili so že na začetku nocojšnje slavnostne seje in sedaj so ponovno na odru. Skupina Il Divji in pesem Moja kosa. Za njimi pa bo nastopila baletna šola Stevens. Obilo užitka pri poslušanju. Moja kosa je križavna, ker ne riže travce več. Moja dekle je kurjavna, ker ne mara me nič več. Dobre, ko se mrzne rose, rada travca se kosi. Jaz pa zmirej premišljujem, oj, kaj dekle delaš ti. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladri, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladri, oj, ladrom. Ti, ki srce si mi vnila, meni srčni mir kališ. Na tem svetu ni zdravila, če ti mene zapustiš. Dobre, ko se mrzne rose, rada travca se kosi. Jaz pa zmirej premišljujem, oj, kaj dekle delaš ti. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladri, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladrija, oj, ladrom. Oj, ladri, oj, ladrom.
Hvala lepa vokalni skupini Il Divi in baletni šoli Stevens. Nocoj bomo s posebnimi priznanji slavnostno nagradili posameznike in društva, ki svojim delom ter stvaritvami oživljajo skupnost, dvigujejo kvaliteto življenja ter s tem pomembno vplivajo k ugledu in napredku občine Medvode in širšega prostora. Njihovo delovanje nas opominja o tem, da smo veliki toliko, kolikor cenimo lokalno. Na oder vabim gospoda Romana Verasa, predsednika Komisije za priznanje občine Medvode, ki nam bo predstavil delo komisije in letošnje prejemnike nagrad. Izvolite. Hvala lepa. In dober večer vsem v imenu Komisije za občinska priznanja. Spoštovane in spoštovani, moram vam že kar na začetku povedati, da naša sedemčlanska komisija pri izboru kandidatov za letošnja občinska priznanja ni imela nekega težkega dela. Prejeli smo 6 ovojnic s 7 predlogi za dobitnike plaket in za medaljo občine Medvode. Predloga za naziv častnega občana občine Medvode komisija ni prejela. Odločitve smo sprejemali večinoma soglasno. Področja delovanja letošnjih dobitnikov so zelo pestra in raznolika, večina njih pa je delovala v društvih. Svoje prostovoljno delo, trud, odrekanja, izkušnje in zglede so med drugim posvečali večini oživitvi, prepoznavnosti, popestritvi in izboljšanju turistične ponudbe lastnega kraja ter občine, pa ohranjanju lepot narodne kulture oziroma izročilu naših babic in dedkov. Drugi so našli cilj delovanja v organizaciji zletov, povezanih s spoznavanjem novih krajev in družabnimi srečanji. Zopet drugi so delovali na področju kmetijstva in podobnih dejavnosti ter tako prispevali k dvigu kvalitetnejšega življenja, no nekateri pa so večino skrbi in dela posvetili izvajanju in prenosu lovske etike na mlade ter pravilnemu izvajanju lovskega zakona. Primerno vrstam in vsebini vlog je bilo tudi število predlagateljev. To so lovska družina, krajevna skupnost, politična stranka, društvo upokojencev, turistično društvo in posamezniki. Res zanimivi in različni predlagatelji, pa tudi zanimivi, predvsem pa ljudski predlogi za priznanja. Kot sem že poudaril, člani komisije nismo imeli težav pri odločitvah, saj so bili predlogi, te boste v skrajšeni verziji slišali konkretni in prepričljivi, razen enega, za katerega smo soglasno menili, da ni v skladu z osnovnimi normami oziroma merili do upravičenosti priznanja. Sklep komisije se tako glasi, podeli se 1 medalja občine Medvode in 5 plaket občine Medvode. Kdo vse jih bo dobil, pa boste izvedeli v naslednjih minutkah. Iskrene čestitke vsem nagrajencem in hvala lepa. Hvala lepa, gospod Veras. Ostanite z nami na odru, kajti pomagali nam boste pri podelitvi nagrad. Po odloku o priznanjih občine Medvode se plakete občine Medvode podeljujejo za dosežke in dolgoletno izjemno uspešno delo na področju gospodarstva, družbenih in drugih dejavnosti v občini, ki so bistveno prispevale k dvigu kvalitete življenja v občini Medvode. Na oder vabim župana Neca Smoleta, ki bo skupaj s predsednikom Komisije za priznanje, gospodom Romanom Veraso, podelil plakete. Plaketo občine Medvode prejme gospa Majda Rehberger. Gospa je upravičeno odsotna, vseeno prisluhnimo obrazložitvi priznanja. Majda Rehberger se je po upokojitvi leta 1996 vključila v društvo upokojencev Medvode. Leta 2000 je prevzela organizacijo in vodenje izletov po domovini in tujini.
V svojem 16-letnem delovanju je organizirala in vodila 130 izletov po Sloveniji, Italiji, Madžarskem in Avstriji ter 128 kopalnih izletov v Izolo. Posamezen izlet je zahteval veliko dela, temeljito pripravo in angažma. Za vsak izlet je pripravila vsebinsko predstavitev geografskih, zgodovinskih, kulturnih in drugih značilnosti krajev in ljudi. Vsako leto je pripravila predlog plana izletov, ki ga je obravnaval in sprejel upravni odbor. Za posamezen izlet po Sloveniji in v tujini je pripravila dve možni varianti, skupaj pa so se odločili za eno izmed njih. Po njeni zaslugi so nekateri izleti in prireditve postali tradicionalni, zlasti martinovanje v Beli krajini, Trgatev na Bizeljskem ter skupno prednovoletno srečanje članov. Zelo se je trudila, da je našla gostitelje z dobro ponudbo hrane in pijače ter včasih tudi glasbe. Po zaslugi Majde Rehberger so postali izleti in družabna srečanja članov društva upokojencev Medvode ena najbolj priljubljenih in množičnih dejavnosti društva. Majda Rehberger je bila dolga leta tudi članica sveta krajevne skupnosti ter članica SZDL, v organih društva upokojencev Medvode pa je bila dejavna zlasti v upravnem odboru in v organizacijskem odboru različnih prireditev, kot so že omenjena martinovanje, trgatev in prednovoletna srečanja ter srečanje društev upokojencev občine Medvode in srečanje z upokojenci Koroške v Pliberku. Majda Rehberger, iskrene čestitke. Majda Rehberger me je prosila, če lahko v njenem imenu, z globoko hvaležnostjo, da je občina Medvode in komisija prepoznala v njenem 17-letnem delu pri organizaciji in izvedbi izletov v Društvu upokojencev Medvode, prepoznala njeno predano prostovoljno delo. Skratka, zelo smo veseli tudi upokojenci, da je naša članica dobila to visoko priznanje občine Medvode. Jaz pa se upravičujem za to svojo opravo, kajti prihajam prav iz izleta v Izoli, ki ga je vodila Majda Rehberger. Hvala. Verjamem, da so bile trgatve in martinovanja še posebej priljubljeni izleti. Naslednjo plaketo občine Medvode prejme gospa Ivanka Gaber. Prosim za obrazložitev. Ivanka Gaber je po upokojitvi leta 1978 postala članica Društva upokojencev Medvode, kjer aktivno deluje že 38 let. Leta 1980 je na pobudo tedanje tajnice društva Terezije Ovijač ustanovila krožek ročnih del, ki ga je vodila vse do leta 2000. V začetku je bilo v krožku 34 članov obeh spolov. Moški so izdelovali miniaturne lesene izdelke, ki so predstavljali uporabne ali okrasne predmete za domačo rabo, kot so košare, stoli, mize, pručke in kozavci. Ženske pa so vezle, pletle, kvačkale, klekljale, tkaničile in slikale na steklo. Prva razstava krožka ročnih del je bila leta 1983 v prostorih občine Medvode. Razstave ročnih del so bile sprva povezane s srečelovom, kjer so bili dobitki tako darovi medvoških podjetij kot izdelki članov krožka. Dobiček od srečelova pa je v celoti pripadel društvu in krožku ročnih del za nakup materiala. Ivanka Gaber je s članicami krožka pripravljala redne razstave v prostorih društva, občine Medvode, v knjižnici Medvode in v vzgojno-izobraževalnem zavodu Frana Milčinskega v Valburgi. S svojim bogatim strokovnim in praktičnim znanjem, mentorstvom in osebnostnimi lastnostmi je sledila cilju ohranjanja lepote narodne umetnosti in kulture, izročila naših staršev, babic in dedkov. Nekaj tega navdiha je dobila že v otroštvu in mladosti od svoje mame in tete, ki sta jo popeljali v svet starodavnih izdelkov. Tudi njeno poklicno delo je pripomoglo, da se je navdušila za uporabo starih vzorcev in narodne umetnosti. Vsa leta svojega delovanja je ohranjala in razvijala krožek ročnih del kot eno najbolj priljubljenih dejavnosti, ki privablja vedno nove in tudi mlajše člane. Svoje bogato znanje in spretnosti ter izkušnje in osebnostne kvalitete še danes razdaja članom društva. 3 leta je Ivanka Gaber vodila tudi krožek ročnih del v osnovni šoli Preska. Po letu 2000 je mentorstvo prevzela nova članica Društva upokojencev Medvode Majda Tratar, ki je krožek ročnih del povezala z ustvarjalnimi delavnicami. Ivanka Gaber pa je ostala častna članica društva in častna mentorica krožka ročnih del.
Iskrene čestitke, gospa Ivanka. Ma vas moram vprašati, kaj je bilo težko moške naučiti ročnih del? Moški? Tudi moški so delali v našem krožku in predvsem vezenje in razna ročna dela njihova, tudi lesena dela, leseni izdelki, predvsem pa nekaj naravnih, nekaj po miniaturi. Kaj pa punce, če so včasih, ko so prišle hiš, so mogle vse znati, kako je pa danes z njimi? Tudi delali smo z njimi, no, ki so pač mogli tudi malo delati dekleta, zdaj je to drugače. Gospa Ivanka, iskrene čestitke. Naslednjo plaketo občine Medvode prejme Primož Ločniškar. Prosim za obrazložitev. Primož Ločniškar je dolga leta uspešno deloval na področju kmetijstva in v okviru drugih dejavnosti ter svojim delom bistveno prispeval k dvigu kvalitete življenja na območju občine Medvode. 30 let je deloval kot kmetijski svetovalec. Bil je predsednik občinskega čebelarskega društva Medvode. 30 let je deloval kot sodnik oranja in član strokovnega tima na svetovnem prvenstvu v oranju. Deloval je tudi kot ocenjevalec škode po divjadi in elementarnih nesrečah. Bil je član kmetijskega odbora od ustanovitve občine Medvode dalje, ustanovitelj kmetijske tržnice v Medvodah, sodelavec pri postopku komasacije v Pirničah, član upravnega odbora turističnega društva Zbilje in predsednik krajevne skupnosti Zbilje. Iskrene čestitke. Naslednji prejemnik plakete občine Medvode je gospod Karel Vernik. Prosim za obrazložitev. Karel Vernik je v Medvodah svoje delo v gospodarstvu začel v podjetju Istrabenz, ki se je leta 1985 združilo s Petrolom. Vernik je takrat postal direktor veleprodaje za Gorenjsko. To delo je opravljal vse do upokojitve leta 2000. V tem času je v Medvodah nastalo centralno skladišče goriv za Gorenjsko. Že kot direktor je redno podpiral lokalna medvoška društva in organizacije, še najbolj pa turistično društvo Zbilje, katerega predsednik je bil v letih 1991 do 2003. V tem času se je turistična ponudba Zbilj izboljšala in popestrila, saj so se sanacijo Zbiljskega jezera pokazale velike možnosti. Karel Vernik je takrat svojo energijo bistveno pripomogel, da so se Zbilje razvijale v smer turistične destinacije, namenjene enodnevnim obiskovalcem. Svojim bogatim znanjem in izkušnjami redno pomaga pri delu v turističnem društvu, kjer trenutno opravlja funkcijo podpredsednika. V letu 2003 je postal prvi predsednik Turistične zveze Medvode in svojim delom postavil temelje uspešne zveze. Ta združuje 8 turističnih društev, ki so temeljni nosilci družbenega dogajanja in urejenosti krajev naše občine. Od leta 2000 je izjemno aktiven tudi v Turistični zvezi Slovenije, kjer že 16 let vodi ekipo turističnega drobnogleda, katerega naloga je, da preverja urejenost krajev v Sloveniji ter pomaga pri reševanju težav. V tem obdobju so si spletli mrežo sodelavcev z različnih področij. V zadnjih dveh mandatih deluje tudi v nadzornem odboru krajevne skupnosti Zbilje in aktivno sodeluje pri urejanju komunalne in turistične problematike Zbilj. Iskrene čestitke gospodu Karlu Verniku, ki je turizem prepoznal kot uspešno zgodbo prihodnosti. Naslednjo plaketo občine Medvode prejme gospod Avguštin Sešek. Izvolite na odar in prosim za obrazložitev. Avguštin Sešek je član lovske družine Šmarna gora in je v lanskem letu praznoval svoj 80. rojstni dan. Avguštin je za člane lovske družine Šmarna gora pravi lovec. Do sedaj je bil in bo tudi še naprej dragocen vir izkušenj in dobronamernih lovskih napotkov. Svojim delom in trudom, predvsem pa kot zagovornik lovske etike, poštenja in pravilnega izvajanja lovskega zakona in pravil lovske družine, bo pomoč in zgled tudi naslednjim generacijam zelene bratovščine.
Vse svoje življenje živi v Zgornjih Pirničah. V mladosti se je izučil za mizarja in svojo poklicno pot začel v podjetju Sora v Medvodah, nadaljeval kot gasilec v podjetju Gradles Medvode in Plinarni Ljubljana, zadnja leta pred upokojitvijo pa je bil gasilec in šofer v podjetju Kolor Medvode. Od leta 1951 je bil tudi aktiven član prostovoljnega gasilskega društva Zgornje Pirniče. Za prizadevno delo v vseh organizacijah je dobil veliko priznanj in odlikovanj. Tako je leta 1993 prejel naziv častnega predsednika prostovoljnega gasilskega društva Zgornje Pirniče. Od leta 1972 do 1994 je bil tudi podpredsednik območne gasilske zveze Ljubljana Šiška in zato leta 1995 dobil državno odlikovanje gasilske zveze Slovenije za posebne zasluge v gasilstvu, leta 2002 pa republiško priznanje za 50 let dela v gasilski organizaciji. Poleg naštetih aktivnosti se je leta 1974 kot ljubitelj in varstvenik narave vključil v Šmarnogorsko zeleno bratovščino, kjer je bil že po 3 letih izvoljen v upravni odbor lovske družine. Svojo marljivostjo, razumevanjem in aktivnostjo je od leta 1982 do 1993 opravljal funkcijo predsednika lovske družine Šmarna gora. Pozneje pa je postal tudi predsednik komisije za varstvo narave in okolja, predsednik disciplinske komisije, predsednik strelske komisije, predsednik nadzornega odbora in kinološki referent. Od leta 1992 do 2015 je opravljal funkcijo revirnega lovca in vzorno skrbel za lovske objekte v svojem revirju. Leta 2003 je postal tudi član komisije za izobraževanje, ki skrbi za vzgojo mladih lovcev. Avguštin je za svoje nesebično in vestno delo v lovski organizaciji prejel znak Lovske zveze Slovenije za lovske zasluge, priznanje za vestno delo v lovski družini Šmarna gora in red Lovske zveze Slovenije za lovske zasluge 3. stopnje. Kot dolgoletnega vodnika lovskega psa ga je Kinološka zveza Slovenije odlikovala s srebrnim znakom za zasluge v kinologiji. Leta 2011 pa je postal častni član lovske družine Šmarna gora. Iskrene čestitke, gospod Sešek. Verjamem, da se tudi pri 81 letih še vedno odpravite v gost. Na Jago. Še vedno. En aplavz, gospod Sešek. Iskrene čestitke tudi vsem nagrajencem. Hvala lepa gospodu Županu in gospodu Romanu Verasu. Za nami je tako prvi del podelitve in čas je za glasbeno-plesni predah. Na svoj nastop že čakajo plesalci baletne šole Stevens pod vodstvom Nene Vrhovec Stevens in Andrewa Johna Stevensa. Njuni plesalci so na svetovnem plesnem pokalu Dance World Cup v Jerseyju junija letos osvojili izjemne rezultate. Manca Torkar, Neža Knific, Zala Strniša in Neža Mohar so si priplesale zlato medaljo v klasičnem kvartetu Senior. Pika na i pa je bila srebrna medalja Mance Torkar v klasični solo variaciji. S svojimi rezultati se baletna šola Stevens uvršča med najuspešnejše baletne šole v Sloveniji. Iskren aplavz in obilo užitkov pri ogledu. Thank you.
hvala lepa plesalcem baletne šole Stevens. Spoštovano občinstvo, prihajamo do trenutka, ko bomo podelili medaljo občine Medvode. Priznanje se podeljuje posameznikom, podjetjem, organizacijam in skupnostim za posamezna družbena koristna dela, za delovne in druge velike uspehe, dosežene v humanitarnih akcijah, zlasti pri reševanju življenj in preprečevanju škode na premoženju. Na odar ponovno vabim podeljevalca gospoda župana Nejca Smoleta in predsednika komisije za priznanje gospoda Romana Verasa. Medaljo občine Medvode prejme turistično društvo Goričane Vaše, ki dokazuje, da turizem ni samo način življenja, ampak tudi stanje duha. Prosim za obrazložitev. Turistično društvo Goričane Vaše izjemno vztrajno že dolga leta dela na področju turistične prepoznavnosti Goričan in širšega območja Medvod. Starejši člani turističnega društva so svojo dolgoletno dejavnostjo poskrbeli za prijeten ambient na pristavi v Goričanah. S tem so omogočili podjetnejše delovanje mlajše generacije in uresničevanje želja. Mlajši generaciji je po nekajletnem mrtvilu uspelo vpeljati v življenje kraja več različnih prireditev. Krajani in širša okolica v občini Medvode so jih z navdušenjem sprejeli. Same prireditve so povezane z veliko odrekanja, prostovoljnega in odgovornega dela. Presegle so okvir krajevne skupnosti, Noč parkeljnov pa je presegla tudi slovenske meje in postala mednarodna. Velika količina opravljenega dela med letom kaže na dobro organizacijo in dobro sodelovanje med člani, veselje do druženja in ustvarjanja ter povezovanje s krajani, sosedi, okoliškimi podjetji in donatorji. In najpomembneje, ljubezen do lastnega kraja in udejstvovanje v svojem kraju za krajane. Vsako leto so uspešnejši, prireditve večje, vsebinsko bogatejše in boljše. Postale so tradicionalne. Noč parkeljnov je bila letos že peta po vrsti. Uspešnost prireditev člane navdihuje s še večjo vnemo za boljše delo, raznolikost in vklapljanje v širšo skupnost. Noč parkeljnov je postala medijsko prepoznavna v medvoški občini in v širšem slovenskem prostoru. Rezultati dobrega dela in kvaliteta izvedbe so vidni. Skupine se same prijavljajo, oddaljene tudi do 500 km, ker bi rade sodelovale na noči parkeljnov. Člani turističnega društva jim obiske vračajo z gostovanjem v njihovih deželah. To pa je največje priznanje. Dober glas po tujini se širi samo od sebe. Projekt predstavlja tudi velik finančni zalogaj. Zneski presegajo samo zmogljivost turističnega društva, a z veliko iznajdljivosti, lastnega dela in truda ter donacijami jim vselej uspe dogodku dodati novo vrednost. Kresovanje in kino na prostem privabljata v ta ambient prebivalce občine Medvode in tudi drugih krajev. Vaško jedro pa je praznik za domačine, kjer se pokaže njihova ustvarjalnost in kulturna nadarjenost. Vsi pa čez leto požrtvovalno delajo na večjih prireditvah in s tem kažejo svojo pripadnost kraju. Občani jim vračajo z obiskom prireditev. Pobuda za oživitev kraja po večletnem mrtvilu je prišla strani mlajše generacije, ko so za svojega vodjo izbrali Jakoba Knifica in ga izvolili za predsednika turističnega društva. Menimo, da jim bo priznanje v veliko potrditev, da delajo v pravi smeri, da tudi drugi v skupnosti cenijo njihovo delo in naj tako tudi nadaljujejo. Iskrene čestitke turističnemu društvu Goričane Vaše, hvala lepa obema podeljevalcema. Verjamemo, da je turistično društvo predvsem s svojimi prireditvami dodobra razburkalo tukajšnje družabno življenje, ki je seglo tudi preko meja lokalne skupnosti. Sedaj pa pozivam vas, spoštovano občinstvo, je kdo med vami, ki bi še izrekel zahvalo našim nagrajencem? Če ja, potem ga vabim na oder. Nimamo pogumnega kandidata, potem nadaljujemo s programom. Nocoj bomo podelili tudi posebno priznanje občinskega sveta občine Medvode. Prejel ga bo gospod Srđan Živulović. Reportažni fotograf, ki živi v Studenčicah. Srđan Živulović je prvi Slovenec, ki je prejel prestižno Pulitzerjevo nagrado z področja novinarske fotografije.
Pulitzerjevo nagrado je letos prejela skupina fotografov New York Timesa in tiskovne agencije Reuters za fotografije o evropski begunski krizi. Med njimi je bil tudi Srđan Živulović, ki je prispeval fotografijo migrantov na poti v obljubljeno Evropo, posneto na nasipu pri Brežicah 20. oktobra lani. Srđana, ali Žigo, kot ga kličejo prijatelji, je s fotografijo zastrupil oče, ko mu je pri 13 letih za darilo kupil prvi fotoaparat. Že leta 1989 je prejel pomembno Tanjugovo nagrado za fotografijo posneto v Makedoniji z ženskami, ki so se teple za kruh. Več let je pod mentorstvom Joca Žnidaršiča delal v časopisni hiši Delo, leta 1992 pa je ustanovil svojo fotografsko agencijo Bobo. Že od slovenske osamosvojitvene vojne sodeluje z agencijo Reuters in različnimi domačimi ter tujimi mediji. Pulitzerjevo nagrado vse od leta 1917 podeljuje Ameriška univerza Kolumbija. In potrebno je bilo manj kot 100 let, da je to nagrado prejel Slovenec in s tem postavil Slovenijo, pa tudi občino Medvode, na zemljevid sveta. Srđan Živulović je dokazal, da smo Slovenci, če tudi majhen narod, iz pravega testa in popolnoma primerljivi z drugimi novinarji in fotoreporterji svetovnega slovesa. Občinski svet občine Medvode je na svoji 16. redni seji 29. junija 2016 sprejel sklep, da se gospodu Srđanu Živuloviću za izjemen dosežek na svetovnem nivoju z področja novinarske fotografije podeli posebno priznanje občinskega sveta občine Medvode. Iskrene čestitke in močan aplavz. Gospod Živulović, iskrene čestitke. Vaša fotografija je zrcalo tako ljudem kot politiki. Na fotografiji ste ujeli dvoličnost tega sveta in zožene možnosti, ki jih imajo prebežniki, ki stopajo v temno prihodnost. Tistega dne, tistega oktobra, verjetno ne boste tako zlahka pozabili. 20. oktobra se ne bo kar tako pozabilo. Jaz mislim, da je bilo to... Upam, da je bilo to edinkrat, da se to ne bo več ponovilo in da bomo vsi mirno spali in tudi begunci, tudi tako kot mi. Zahvaljujem se občini Medvode za res veliko priznanje. Zahvaljujem se Mateju za pomoč svoji ženi, svojemu očetu, materi, ki sta me porinila v to in upam, da bom še naprej delal lepe stvari, lepše, kot sem jih do zdaj. Vse prisotne vabim jutri ob 8:30 v tole knjižnico na otvoritev moje prve samostojne razstave. To se pravi, dobro ste slišali, po 35 letih imam prvo svojo, resnično svojo razstavo. Prisrčno vabljeni. Hvala lepa. Ima pa dobra fotografija vedno tudi zgodovinski pomen. Samo žal vedno nastajajo dobre fotografije ob zelo tragičnih, nesrečnih situacijah. Žal se ne morem strinjati. Jutri boste videli tudi vse kaj drugega kot tragične fotografije. Iskrene čestitke. Hvala lepa. Hvala lepa. Spoštovano občinstvo, za vaša ušesa pa glasbeni predah. Skupina Il Divi in pesem Domača hiša. Tam, kjer se čuje pesem, slavičkov lepa mila. Tam poleg tega gaja stoji domača hiša. Res revna je in stara, morda že prek 100 let. Al meni je pa dražja, kot celi svet. Oboki so i nizki in slamo je pokrita,
Usadovnjaku gostem je skoraj cela skrita. A v mojem srcu vidno tak jasno sebe li. Če tudi je uboga, od nje mi lepše ni. In tu je dobra mati, kmečka me rodila, in nauke mi zlate v srce je vsadila. V hišici tej tekev mira je mladih let, zato mi je pa dražja kot celi, celi svet. Zato mi je pa dražja kot celi.